Lep pozdrav, dobrodošli na še eni kuharski delavnici Kuham domače v organizaciji Razvojne agencije Zgornje Gorenjske in pa Gornjesavskega muzeja Jesenice. Projekt financira jo občine Kranjska Gora, občina Jesenice in pa občina Radovljica. Zdaj tako, v objavah sem videl, no, da je danes zopet nekaj novih tukaj, le smo zelo veseli, zmer več nas je, no, za tiste, no, ki ste na novo tukaj, čisto na kratko, projekt se ukvarja z prehransko dediščino, raziskujemo prehransko dediščino lokalnih okolij Zgornje Gorenjske, Kranjska Gora, Jesenice, Radovljica, no, v tem primeru. Nekako začeli smo z projektom Alp Food Way, mednarodnim projektom, ki se je ukvarjal z alpsko prehrano, potem pa smo nadaljevali z Zgornjo Gorenjsko, no, ko se je Alp Food Way zaključil. Zdaj, kuham domače, izvajamo ga v obliki medgeneracijskih kuharskih delavnic, kjer pač pripravljamo domače jedi. Tako pač v tistih časih prejšnjih, ko še ni bilo korone, smo to izvajali pač v živo, ne, tako da ste bili lahko, so bili udeleženci lahko prisotni, zdaj le od lanskega oktobra pa to izvajamo na tak način preko Zooma. No, in tudi večina od vas je že spoznala gospod Cirilo Smač-Rabič iz Mojstrane, ki nam bo danes, evo, tretjič z nami prikazala pripravo zelenjavne enolončnice, zelenjavne juhe, kaj več potem ona povedala. No, letos naj še to povem, nadgrajujemo sodelovanje, sem že omenil, sodelujemo skupaj z Gornjesavskim muzejem Jesenice, kajti, a ne, je tudi gastronomsko leto, probamo kulinariko z sodelovanji, povezovanji na različnih nivojih, pripeljati na en višji nivo, zlasti to domačo kulinariko, domačo prehrano. In zelo sem vesel, ponosen sem, da bomo na današnji delavnici ne bomo samo kuhali, ampak jo bomo, se bomo mečno tudi o etnologiji pogovarjali oziroma bomo prikazali tukaj v živo delovsko kuhinjo nekoč, skajti nahajamo se v kasarni na Stari Savi, v prostorih, kjer je ima Gornjesavski muzej, med drugim razstavljen tudi tale prostor tukaj, po katerem se bomo potem mečkan z našo kamerico sprehodili, se pravi ta stara kuhna, ta star gredenc, ta star šporget in tako naprej. Tako da na tem mestu, no, bom jaz kamero obrnil kar naprej. Zdaj, če tako par tehničak namodil, no, vse večino, vsi imate že sklopljene mikrofone. Če so kakšno bolj vprašanja, dobrodošlo, kar se oglasite na mikrofon oziroma napišite spodi na chat. Če ne bomo takoj izgovorili, bom jaz spremljal spodi na chat vprašanje, no, bomo potem pri koncu, skratka, komentarji, vprašanja, dobrodošli. In kot rečeno, na tem mestu, no, ne bomo samo danes imeli v ospredju gospe Cirile, evo, ampak tudi našo Špelo Spolej Milat, predstavnico Gornjesavskega muzeja Jesenice, etnologinjo, ki nam bo mečno tudi povedala zdajle za uvod o delavski prehrani v tem jeseniškem okolju, o delavski kuhinji in o samem prostoru, v katerem se nahajamo. Pa za par uvodnih besed, kar lepo prosim, gospod Špelo, za besedo. Lep pozdrav sem skupaj. Lep pozdrav v imenu Gornjesavskega muzeja Jesenice. Hvala Ambrožu za lepovodno predstavitev. Torej, kot je povedal, se nahajamo v kasarni na Stari Savi, v eni od naših muzejskih hiš, kjer predstavljamo delavsko bivalno kulturo. Kasarna je razgrajena po podatkih konec 18. začetek 19. stoletja, prav z namenom izgradnje delovskih stanovanj, tako da lahko govorimo praktično o enem od prvih stanovanjskih blokov nasploh. In seveda stanovanja so bila namenjena delavcem železarne. Tukaj prikazujemo delovsko kuhinjo in spalnico iz časa približno 40-50 let prejšnjega stoletja. In ker raziskujemo vse vidike kulturne dediščine, v to spada tudi prehrana in smo zelo veseli, da smo se lahko združili in da v tej kuhni dejansko bomo tudi nekaj skuhali.
Tukaj so ljudje svoje čase živeli precej skromno. Družine so si celo kuhinje delile. Od tovarne so imele najet manjši vrtiček, v drvarnicah, ki je pripadala vsakemu stanovanju, so si uredili kurnike, da so gojili kure, nekateri celo koze, nekateri celo kakšnega prašička, ampak kot veste, se meso na jedilniku prav pogosto ni znašlo in tudi mogle so gospodinje biti zelo, zelo spretne, da so skuhale hranljiv obrok iz tega, kar je bilo pri roki, namreč tukaj v mestu, pravzaprav, česar ni bilo pri hiši, bilo treba kupati, veliko manj možnosti so imele kar koli pridelati. Zato nam bo spod nas Cirila, ki jo že dobro poznate, prikazala, kako se naredi iz čist osnovnih sestavin, ki se najdejo na domačem vrtu, eno krasno, prima, okusno in pa tudi hranljivo enolončnico. No, kar, Cirila. Ja, lep pozdrav še z moje strani. Jaz sem vesela, da sem danes spet na način skoraj prvaz doma. Še posebej sem pa vesela, da bom tako lepno ambijentu, ker bi vse spominja na moje otroško, od gredence, šporge, takvište. Spomnim se, kaj lahko to gledam, kako smo otroci v petkah pa v sobotah to pucati se dola, mogoče v starejših se še spomnite, se bote še spomnili, v glavnem, ena sama nostalgija, no in da se moram res konc potruditi, da bote tole juho z veseljem v časa, ko je tudi skuhal pri vas doma. Jaz moram reči, da smo te zelenjave, enolončnice, pri nas, jaz sem najsta gor na kmetiji, na Dovjem, velikrat kuhali, ampak se nismo noč kuhali, kaj mi jutri kuhali, v glavnem mama ali pa stara mama so skuhali tist, pač, kar je bilo za ponucati, kar je bilo doma. Če je bil strkrok, smo nekaj iz tistega zdrava naredali, no in večinoma, če smo to jedali, mama pa otroc, ni bilo noč zraven še skuhan, da če so bili pa možaki zraven, če so razili za nekam bolj vpetno pošto, smo pa naredili, oziroma je mama naredila, stara mama, še kakšno stvar zraven, kakšno posladek, ali so bile to pohane šnite, spet starega kruha, ali so bile to pečene jabolka, spet jabolka, ki smo jih imeli doma, ne. Ali je bila tale, smo skor kroh narezali, pa ga spekli, pa tole duhovo grmado, no, smo mi rekli. V glavnem zmeraj se je to kuhal tako, bom rekel, mladen delovnik, no. Meso seveda smo tudi jedeli, ampak ne vsak dan, a ne, recimo v nedeljah ima zmeraj bila jela župa, pa pojedil meso, v nedeljo, pa še na ponedeljek, ponavad so se pulpete naredile, drugač pa v tabelkah prazen, da bi bila pa tudi kakšna pečenka, pa bila tako v glavnem. Zdaj, če se vrnem tukaj na tole enolončnico. Lejte, jaz sem danes tole, bom rekel, po mojih izkušnjah sem pripravila čist enostaven recept. Sem ga pa razdelala bolj podrobno, ker bi rada, da tudi mladi, ki nimajo čisto občutka za kuho, da tudi oni lahko pripravijo. In mislim, da zdaj bo počas že nova zelenava, ki se, bom rekel, gremo na način, ki še poletijo, no, ampak hmalo bomo sejali, pa tudi kaj upam, da bi delali te zelenave. Sem vzela korenje, pa tole vzemno kolerabo, krompir, pa stročje fižol, to je moj domač fižol, sem ga imela še v skrivingu, treba pa že zdaj porabiti, ker bo, bom rekel, junija v bistvu lahko že nov, a ne, da frišem. No in če zdaj kar začnem, na receptu vam je napisan, ne vem, 4 korene, da je to 180 gramov. Jaz bom manj, ko to navagam, jaz sem napisala zato, da bote pa mi že medel, koliko ti roga je. In zdaj na katero pripravimo to zelenavo, katero korene narežemo. Pogledala ga v televizijo, korene narežemo na kocke, velike približno 1 cm. Zdaj gledam, da so, da je ta korenje tako narezan, da se že na deleč vidi, da ni zorečke,
A veste, no, mislim, seveda, če nimate svojega vrta, ne morate tudi drugače, kako da kupite to v trgovini. Še nekaj bi rad poudaril, da ta znana kuharica primorska Emilija Pavlič je enkrat, sem jo poslušala, rekla, da zmeri da zelenjavo v brzlo. Tako bom jaz, mislim, tudi doma tako kuham in bom zdaj ta prve korene narezala in bom dala na okre. Tako bomo dala korene, ker je v bistvu najbolj ta zelenjava, kar imamo danes. In rab v bistvu korene največ časa, da se skuha. To se pravi, zdaj bomo korene narezali. Se pravi, da malo povzamemo, Cirila pravi, na mrzlo olje, da daje korenje, se pravi, da ste ga že naoljili, verjetno, na noter lonč? Ne, jaz tako že nekako ne rečem, pa pa olje dam. Ja. Pa ste verjetno tudi že opazili, sem vam dal v čet, v klepetalnik spode že sestavine iz recepta, ki mi ga je Cirila že poslala. Seveda, kot običajno, ta recept boste po delavnici dobili tudi na mail. Če so kakšnokoli sprotna vprašanja, kar napišite spode, jaz upam, da se Cirila zato dobro sliši, če ne pa kar napišite. Kar, jaz sem si ta recept za danes izbrala zato, ker je ta juha čisto enostavna, v bistvu pa dost močna, da ni treba, da še kaj drugega zraven pripraviti. Zakaj? In sem tam tudi krompir, pa da ga je razrežemo na kocke, ker ga naribamo. To je pa zato, ker jaz za podmetne uporabljam moke in zato naribam krompir. Ampak vse po vrsti ne vedo, tako bo gre zdaj na korene. No, so pa včasih, ko se ti enolončem zadela na svinjski majs, kuha ni bilo. Ja, ja. Jaz sem tudi razmišljala, prinesem na svinjsko majs, pa sem se bala, da bo tle pa vse v špricam, da nam bo delamo zadeva reda. Ja. Zato vam zgodi, jaz uporabila olje. A vidite, zdaj sem narezala, ja še enkrat. Še bi bila prvo zapravo. Zdaj, če je bila tam korene, ki ga date samo na prvo, pa na koleščke, kukor vam je ljubše. Zdaj, če bi mi poslušal, bi nekoče, če sem rekel, da ne na enake koščke, bi najbrž več mi zabil, ampak to jaz nisem kuharica, bom rekla, takrat služivna, tako da so to izključno moje izkušnje. In bote vi, bote to kuhali, bote tudi majkan, ko bom rekel, ali spremljili, ali pa tako izkuhati, pa videl, če vam je to v redu. Zdaj bom pa jaz dala ole. In je tri žlice dobre, no nekaj tako, zdaj bom jaz tole kar na oko. Kole. No in bom dala zdaj tele na ogen. Špila je fajn za morja, zdaj upam, da nam bo tole delo. To bo vidno, ja, da sem. Poglavno zdaj tole moramo potesati, naj gremo le tole. Če se sliš, kdaj začne tole malo za čas, zdaj bom jaz tole tako psila, pa bom kolerabo narezala za ta čas. Tele lahko zamen dve šnite skupaj, tole bom pa bolj na drobe narezala, ker ta koleraba je tudi dost trda, a ne? Takole, pa takole poravnamo. Takole, pa take čist drobne kocke narežemo. Takole. Zdaj bom jaz dala za lesen za ta čas. Stavite po dve skupaj. Seveda, lahko, lejte, jaz sem se navadila te juhe kuhati, ker imam rada korene, pa tudi kolerabo. V bistvu lahko tudi date čist drugo zelenavo noter. Lahko nam jaz recimo krompirja, lahko zrežete kakšne par listov, ohrovka ali pa zelja. Mislim, čist po želji. Kar je pa rok, kar imate doma, lahko bom rekla. Tale koleraba recimo tudi dol časa gleda doma, če bi tako rečem,
A ne, ni recimo lahko pokvarljiva, zdaj ta je kupljena, najbolj fajn je, če jo, če imate fajno klet, da jo tudi sami predelate. Ali pa če to ohranite v teh zasiplicah, no, jaz moram to leto sprobati, ker res korena veliko porabim, pa na te polerabe. Pa pa je to? Zasiplica je taka jama, se naredi v, mislim, na vrtu, v takom zatišnem kraju. Skupljate približno dobre pol metra, pa pa majhen stenem obložite pa lesetno tole kišto naredite, pa pokrijete pa čez zemljo. No. In je to zelo... Ja, ja. Jaz se spomnim, da sem, mi imamo kot kletene hiše in je res zelo zoparan, če ni take hladne, dovleka hladnega prostora kleti. In sem v bistvu domače jabo, kako spravila čez zimo, da sem dala škatlo in so prišli junija, jabolka taka, kakor pa prvi dan. Res, res. Da to je tudi izolator, ne, karton. Ko... Ok, zdaj smo pri... Pa sem pa vam zakurila. Ja, mogoče, a ne, da spadej odkrv. Na šest bo treba, da se pela na šest. Ja. Mogoče ga še čisto drobno. Še tole koleraba, vidite, kako je to drobno narezan. Ker je koleraba tudi zelo tvrda. In če bi jaz tako narezala, kakor korene, se tudi recimo dol časa kuha. Pa, ne? Prav, zdaj smo že vso zelenavo narezali, ostane nam še... Ja, da nam ostane krompir, krompir bomo pa nariba. Tako? Sem povedala že, da krompir zato naribamo, ko ne obrabljam te moke za podne. V bistvu ga naribamo na tole, kakor ribamo jabolka za štrudel. No? Pravi, ribam krompir. Ja, ampak se juha skuha, recimo, ki je do konca skuhana, v bistvu tega krompirja ni več, samo je juha tako ni bistra. Ja. Pravzaprav zgostimo jo s, ja, s tem ribanim, ja, krompirjem. Zelo zanimivo, evo. Znam jo smuko, ja. Tako. Nisem, ja, še, nisem še slišal tega. Zdaj, pa tudi sem dala, tam pregala, da se pislimo je tako. A ne, pravi, če imam moge, zdaj, če jo uporabljate, a ne, fajn, če ne ta bele, sem to je vaša odločitva, ne, jaz sem se zdaj bolezni odločila in uporabljamo visu pirino moko, pa s čim bolj tako zelenavo, ko mi jo uporabljam. Tole, vidite. A fižol smo tudi že dali? Ne. Aha, okay. No, se pravi, zdaj je recimo april in je tak čas, da moramo malo pogledati po hladilnih skrinjah. Se pravi, v časih sem jaz zgor rasla, ljubi, koliko ni bilo ne skrinje, ne, mislim, nismo šli ne v špecuno po zelenavo, tako da se sploh ne predstavljam, kako bi se recimo zdajšnja mladina spopadla s temi stvarmi, če se slučajno kaj obrne. Hočem reči, da tudi če nimate vrta, pa če imate stanovanje, če imate okansko polico, je kamot lahko kakšna zelenava gore, ne? Seveda, če imate vesele do tega, no, ne moram zdaj reči, da morate. Ja. Je res, da moraš to imeti način za to tudi vesele. Jaz se včasih včero kaj sprašujem, pa mami, jaz imam, jaz, mene to naveseli. Se čuda, mislim, ja, odkud se sozel. Ne, od spod in drug si odkrat, ker je drug, pa je vrej. Ja, no, zdaj bom pa jaz dala. Res tole dala na mest, zdaj se najbolj sprašujete, zakaj nisem dala takrat čebule. Jaz sem naredila doma za sebe tako zelenavo, čebulo, korenje, peteršilj pa česen in v bistvu to uporabljam za kuho. Tako da v bistvu čebule posebej ne
raba. Zato bom zdaj dala eno župoran žličko, pa dve. Se pravi, se upravičujem, to je tudi vnotr v četu, če vidite, je tudi pod eno alinejo napisala Cirila, a ne? Ena žlica domače vegete, a ne? To je to mišljeno. Ja, ja. Z mleto zelenjava v soli izpod peteršilja, čebule, česna in korenja. Če tega nimate, potrebujete eno srednjo čebulo in dva stroka česna. To, ne? Ja. Če v bistvu delate s čebulo, morate pa najprej narezati čebulo na čiste enke rezine in takoj malo čebulo potem sta. Pa pa dar korenje notno. Aha, dobro. Ja. Tako, ponovar. Ja. Šporga dela v redu? Šporga dela, če bilo kakšno... Kakšno je tudi zelo prej, ja. Ne? Ja. Jaz bom zdaj dala še čupirko, zdaj bom dala tole pa vse skupaj bom zelo. Tole malo pomašala. Ošpela malo pomoč, prosim. Ja, dan sem jaz prav posebno. Prav, sem bil žgal. Stanje imam še bolj zlele muzejske. Ja, ja, smo opazali, ne? Ampak nisem tako stara, da bi za muzej. Ampak sem pa dobro počutila na delu, ne? No, so bile ja. Tudi Gvantane, tako pripravljali. Ja, mogoče ja. Spela kakšna beseda še o Gvantan? Jah. To so obleke, ki so jih nosile, nosili? To so bile te vsakdanje domače obleke, zapravo tako imenovan Fertah, pred pasem je bil z celega, ponavadi mu še to še čep, klene, noter, ja. Sicer to je mogoče že malo novejša, moda govorimo recimo sredina. V Betli? Ja. Ali tvoja? Obegle, ja. Čista podoben kroj. Sredina. Ja, sam barve so druge. Ja, so si pa ženske veliko same šivale. Tudi recimo gospodinje v delovskih družinah so si malo zdrava denarja zaslužile, tako da so šivale. Tudi kuhale za recimo samske delavce, tudi da so bili tukaj, so vršli s trebuhom za kruhom. Tako da seveda znajte so se sopa. Seveda blago mogle kupovati, dočim recimo na kmetih še prej. So bili pa toliko samo skrbi, da so recimo gojili tudi lan, pa ovce seveda za volno in so potlej tako lanino tkanino tudi doma tkali. Pa pa recimo za tole vsak dan je oblačila je bil ta lan bolj grob. So ga pa znali tudi zelo fino bi rekla, sprest in stkat in zbel, da so bile potem tudi te pražne oblačila za praznike, za tahmanjšne. No, evo, super. No, Špela, zdaj ste tako zahacila, te že kar tika, no? Ja, ne. Zdaj je tole takale zmes redala, ne, zdaj bom jaz to zalila z vodo. No, evo, se pravi, malo popražimo, a ne? Ja, popražimo, da vse skozi mešamo. Vse skozi mešamo in potem ja. Se zalije. Ja. Zmrzla voda, a ne? Zmrzla voda bom zalila, tako da je dokar odprt. Zdaj bom jaz zalila z eno dobro litra vode. Za štiri osebe, a ne, govorimo? Ja, za štiri osebe. Tako. Zdaj moram malo povešati takoj. Včasih se spomnim, sem jaz delala zelenavno juho, sem recimo potesala to zelenavo pa dala začimbe, pa sem pa zalila. Ampak zdaj rad prakticiram tako, da potesam zelenavo, zalijem z vodo in dodam začimbe. Ker sem videla, da včasih, če sem dala majaron prej, je v bistvu pogrebil, ker se je kar malo zapeklo, no, a ne je temperatura bila velika. Tako da zdaj bom dala te začine. No, to se pravi. Zanimivo, ja. Jaz recimo, kako kuham takele stvari doma, imam tudi navado dati prej začimbe.
Ja, jaz sem se pa tako, mislim, se boj zgriziraš, ker je enostavno, a veste, če je velika temperatura, pa če je ta demajarol, pa tudi pepršel, no, v glavnem te stvari se rade, se rade odhodi, da se to zapeče. To jaz tudi poznam, pa tudi se priporoča, dočim ene začimbe, kot je recimo kakšna leta paprika, pa ti medeno bi se pa že ole dale, pa da takrat več dajo ti pa še eno konc. Recimo, če se bolj škogari, je medno nekrača, nek se paprika preda. Lejte, zdaj bom jaz dala leto kuno, takole, ampak zdaj zmeraj še ne vre, zato tako dam. Če ne jo zmeraj dam na roko, ker če vi date na dorjevo, temo ne gre, vraga gre not, pa vedno imate koj kevas. Tine jem, oh, tine kozarčki, takole. Tudi ena ne preveč, no, ker je kar dost močna začimba, še traje tudi čist malo, en pikč, recimo en tale, eno malo živokovnico, lahko rečeno. Dočim majarona, pa jaz porabam Marija. Zdaj bom dala kar dve žličke. Dve žličke majarona? Majaron je dober tudi. Pa sem malo počela v teh zdravilnih zeliščih, je dober tudi za vso trebušno gotrino, v glavnem vse, tudi lahko jeste sebe, če imate majaron in čisto benega problema. Zdaj bom jaz še dala majhno soli. Drugače bomo dosolili pa še na konc. Ure, popr bomo pa tudi dali na konc. Zdaj ne bi to zavrel, meč bomo še dala. Zdaj bomo pa to zavret, da pa vrete ne dobro 8 minut, pa bi pa dala še stročji fižol. Se pravi, ta je skrini, pa to ta čista mlad stariza fižol, tako da tudi, če imate okansko polico v blogu, lahko pridete do takale svojega pridelka. Jaz bom zdaj še majhno počakala, če bo tole zavrelo, ne pa bom dala noj. Mislim, da bo hmal. Ja. No, zdaj za ta čas, da ne bom čakala, vam bom pa povedala, zakaj sem se odločila, da bomo mi zakuhali danes v to juho, tele zdrobove, žličnike. V bistvu sem jaz tele uporabila polno zrnat pirin zdrob, nekaj mogoče sem dala 20% ta belka, da sem malo zmešala, veliko krat pa v bistvu uporabila samo piringa. Zdaj, do tega recepta sem prišla enkrat čisto na ključju in je star sigurno 30 let, več, no več kot 30 let, ta recept ni moj, sem ga pa dobila v eni reviji, ampak žal ne vem povedati, v kateri imam, v glavnem recept ni moj, ampak sem ga prvič izvedla, naredila te žličnike, sem ga, mislim, lahko si predstavljate, kako je, če imaš očiske in imaš doma tudi juho in imaš gor zdrobove žličnike in so trdi koka manj. Mislim, to se mi glede zgodi in res ta recept je zato fajn, ker čist zmeraj rad je taki krasni. Taki, nač res. No, in da se to, kako se to naredi. Jaz bom zdaj tukaj pogledala na ta recept. Ste videli, smo že dali očeta, ne? Zdaj, ko moram reči, ta okvirni recept osnovni je v bistvu napisan za 1 liter mleka, to je za 400 gramov zdroba, jaz sem ga tukaj uporabila 100 gramov. A veste, to je zato, ker je za to količino dost. Vi pa vam pa predlagam, tudi jaz doma tako naredim, da recimo, če sem kdaj na volj, da imam kuharijo, ne vem, da se mi ljub kuhati ali pa tako, pač, da kaj skuham za oskrino, naredim brez celotne količine. Bote videli, v bistvu so te količine za 1/4 tega osnovnega. No in z te 1/4 dobimo, ker bomo delali take vrmejne žličnike, dobimo 20
takih žličnikov. Zdaj, zakaj je ta recept se meni zdi tako fajn? Zato, ker recimo lahko imate to kot samostojno prilogo, takrat naredite žličnike, staveljko žlico in pridejo takih krasni res. In to je nikoli ne ratajo krti, no, bote probal, pa bote videli. Zdaj, jaz sem to, to se pravi, mleko, maslo, pa sol, zavremo. In takrat, k ta mlek zavre, damo noter kruzen, oziroma damo noter ta pirin polnozrnec drob in mešamo. Vse skozi mešamo, približene 3 do 5 minut to skozi mešamo. No in takrat to zmešamo, damo pa to ohladiti in lahko, ki je ohlajen, takoj spet porabimo. Ampak lahko se to naredi tudi en dan naprej, tako da ni treba, da ste pa obremenjeni, da in morate kaj narediti, oziroma lahko pripravite naprej. Zdaj, tlele noter pridejo še jajca, ampak vidite, ta zmes je malo taka grudasta. Zdaj, da bodo imeli lepe žličnike, morate to nekaj takole tele grudice malo takole z vilca. Jaz to z vilcem naredim. Se pravi, zmes še mečko podrobimo, ja. Ne? Da je bolj še bolj. Ja, taka drobna, a ne? Preden, da damo jajce, a ne? Ampak mlek, maslo, pa sol. Je pa že, pa zdrob je pa že... Se pa kuha. Ja, to je v bistvu ta skupen zdrob, imate tudi napisan maso za zdrobove žličnike. To je ta masa. Tako. A ne? Ampak jajc date še leti preden te žličnike date ali juho ali povodo, če imate to kot prilogo. A ne? Tako, tako. Seveda pa ni to samo za slane jedi, ampak je to tudi odlična sledica lahko. No, in če vi, recimo te žličnike naredite, ki ga date v vodo s veliko žlico in če date tudi nekaj sladkorja not, pa recimo en vanilni sladkor, je to odlična sladica. No, evo, lahko kurite recimo domačo marmelado, ne vem, malega se grejete, recimo to lahko skrine, vzamete ali pa ribez, pa sladkata ali pa ne, čisto vaše želje. No. Lahko recimo vroče maline, tajna kepca sladoleda je taka, kot že tam, tako ta mlada pravja, utrgana sladica. In se mi zdel, da je primerno, da še kaj tako zdravo odnesete v te zelenjavne. Skoraj imamo vre. Spoštovana publika, dajte malo napisati, da sledite, a je vse jasno, a se v redu sliši. Če so kakšne vprašanja, kar napišite, sledimo vse. Jaz bom zdaj še dodala tale sproči fižol, da bom zelo tako pomešam. No, tukaj imamo en komentar oziroma vprašanje. Ja. Sonja pravi, jaz dodajam malo pecilnega praška, da so žličniki bolj rahli, ali je to prav? Lejte, to je najbrž drug način priprave teh žličnikov. Zdaj, jaz sem drugače bila prej navajena, tako kot smo prej doma delali, še sem gor rasla. V bistvu je bilo vekan putra ali pa margarine, pa z jajca se je tebrl tudi zmešal, pa se je pa ta zdrob dal noter. Ampak nikoli nisem vedela, koliko mora biti gosto, oziroma koliko časa moraš počakati, da se ti zdrob napije, da so bili rahli ali pa da so bili trdi, koliko manj. Ne? In zato najbrž, ker se ta zdrob skuha, je najbrž to pa je tako, da zmeraj rata. No? Amen. Tako da jaz gospe že naupam, oziroma da znam odgovoriti, no? Ker najbrž to, ona, mislim, je tudi stvarnik se naučila. Ne? Ja, ja. Je pa res, da te ciljen vprašati naredi, nekaj zelj rahl, ja. Tako da je najbrž tudi pa je rata, jo, zmeraj. Sonja, če je ratel, pa je to prav očitno. Čist po okusu. Jaz, Ambrož, bi vas prosila, čez 8 minut, če boste povedali, kako je rahlo vre.
čez 8 minut, zdaj 44. Še se mi reče. Mehna še soli. Jaz nekaj manj soli, ampak do soli se zmeri lahko, a ne? Sploh juha. Sploh juha, ja. Drugač pa pravijo, če je presolen, da v bistvu daš belak ubiješ noter. Mislim, belak daš ne stepen, samo mislim, sam belak in da ti potegne soven. Tako da probam... A ja, v juho, varko. Ja, ja. Ne tako, da se razkuha, ne? V bistvu ga nekaj pstite, mogoče na 2-3 konce, pa s to vino poberete poj ven. No, evo, bom probal. Imamo vprašanje še tukaj za gospod Cirilo. Ja. Lilijana sprašuje, koliko časa je potrebno kuhati zdrob? Tam mene slabe 5 minut, no. Je pa treba skozi mešati, ker to se, to je v bistvu se res hitr prsmodi, no. Kako gosta masa nastane, ko je kuhano približno? Ja, tako je, a ne. To je ta masa. In zdaj bom jaz zdaj ljubila jajc in še zmešala, ampak prej je bila grudasta, vidite, zdaj pa taka bolj prhka. Dajte probati malo bliži dati, pa samo nagrati. Kaj mesem? Ja, daj, daj. Da vem, če se vidi. A malo? Ja, še malo nagrad. Evo, približen. Ja, nam strisla. No, zdaj bom jaz ubila jajc. Ker sem to zdaj čist na minimum naredila v bojstvu en jajc. V receptu imate dva jajca, ker bom jaz zdaj tudi v te količini vse zmanjšala. Cirila, a je maso potrebno ohladiti, preden dodamo jajce? Ja, lejte, ker če je čisto vroča masa in če damo jajce gor, se lahko naredi, da zakrkne rumenak. Ni treba, da je čisto hladno, no. Ampak je pa priložljivo, da je čim bolj hladno. Tako, zdaj bom jaz to razmešala. Vidite, čim bolj probamo zmešati. Sam gledajte, zdaj se pa lahko zgodi. Jaz sem imela recimo mehan jajc, pa se mi še zdi, da je mogoče za center preveč redko. Zagotovo ste delali to že doma in recimo, če ste preredko maso dali, mislim, v obliki žličnika v juho, je ta razpadu in je juha bila obupna. Za pogledek, mogoče za pojesti, ni bilo nič narobe. Zato jaz zmeri, koliko naredim tole, dodam še en prgišče tega zdroba. Potem to fajn zmešam, zdaj še nisem dala tega zdroba, vidite, zdaj sem samo zmešala, vidite, ki je taka, a vidite, kakšna zmes zdaj rada, a ne? Takole, zdaj pa dala nekaj zdroba tega pirinja, nekaj. Takole, da bom zmešala, pa mogoče, da se pusti par minut, zato da ta zdrob na sebi potegne to vlako, kar jo je. Čim bolj je ta masa gladka, lepši bojo žličniki. Štiri minute je od tega, da ste rekel 8 minut. Ja, tam treba nekaj šporke. Ja, no, super. Smo več stopen. Naslednič, to se da na 6. To se da na 6. No, super, štira. A je kaj nostalgije v deleženke? Jaz jo imam, pri nas doma smo tudi tak šporget imeli, tudi tak. Še več, zelo. Von jedi, ki jo delamo, je danes še bolj pristen, glede na to, da kuhamo na šporgetu.
pa pa jaz tako nadrudim, pa mehan, da počaka, zdaj bo, bo tole mehan se še ne slabe 5 minut kukuko, bo tole glih prav. Sem. No, super. Se pravi, gledajte, za druge tele zelenjavne enolončnice, no? Jaz se spomnim, da smo doma delali, pa ima tudi jaz zelo rada krumpirjev golaž. In v bistvu je to, zagotovo ste kuhali in zagotovo so na nasprotni strani kuharce veliko boljše kuhar jaz, ampak jaz sem zdaj iz mojih izkušenj govorim, ne? Ampak zdaj sem se navadila, da imam kar nekaj še tega stročega fižola, da v bistvu takrat, kdaj krumpir noter v toče bolo že potesano, da mehan se že pokuha, mislim, da ga na masti, mislim, da ga da se testano brez vode že, da potre tudi mehan tega stročega fižola in je to res krasno. Lahko so pa seveda tudi recimo te zelenjavne juhe odvisen, kaj imate na vrtu. Spomnim se, da sem jaz imam tudi zelo rada bučke, ampak naš otrok pa nekaj te bučke ne marajo, ampak kadar sem jaz naredila tako žignano zelenjavno župo z bučkem, je bila čisto samo všeč. Ampak to sem pa bučke posebej skuhala v recimo v enoloncu in sem pa tisto vodo s mešalnikom v bistvu smešala pa potem vlila v to osnovo. Tako da včasih moramo malo tako narediti, pa ne, če hočemo, da se zelenava poje, tako je. No, zdaj pa sem pa tudi. Še eno minuto imamo. Ja. Zdaj bom jaz samo pomagala, če tole dobro, mislim, kako je izgleda, ko bi tole kukaj že kuhan. Mehko še možeš, ne? Malo se možeš, ne? No, da med tem časom lahko preberem in malo daljši komentar od naše udeleženke Mire, kako pa ona naredi zdrobove žličnike, pravi po naše gresove knedelne, po tem receptu vedno uspejo in niso več savske skale, kako se je včasih hecal mož. V skledo, ki jo dam na tehtnico, ubijem 2 ali 3 jajca in stehtam, koliko tehtajo ta jajca brez lupine. Na to usujem enako količino pšeničnega zdroba in dobro premešam. Pustim stati kar nekaj časa. Če jih delam za nedeljsko kosilo, maso naredim že zjutraj. Ne dodajam ničesar drugega in knedečki so super mehki in voljni. Hvala lepa, gospa Mira. 8 minut je pa mimo. Ja, ja. Nekaj pa bomo še, ker je korene še, mislim, in nekaj še, ja. Se bo ene 2-3 minute, no pa bomo pa knedec sem zakuhal, ker se v bistvu tole pa še 10 minut kuha, takrat bo pa že tudi korenje pa fižova, ne, skuha. Boste kar vedve Špela pa Cirila povedali, da bomo naredili sprehod po naši kuhni s kamerco, a zdaj, ali poj? Lahko tudi zdaj, ja, ker zdaj se mora še malo skuhati, ne? Ali pa če zdaj zakuhamo še knedečke, pa imamo pa 10 minut. A ja, to pa tudi, ja, to pa tudi. No, jaz bi poprašala, ali pa recimo povedala, ali pa tako, kar se jaz spomnim, so tudi take enolončnice svoje čase veliko dal kuhali. Vse je bilo zelo razkuhano, ne. Danes mogoče vemo, da je tudi bolj zdrav, če ni čisto razkuhana zelenava. Je pa res, da, dobro, mogoče danes malo hitrej živimo, ampak včasih so gospodinje zelo, kako rečemo, danes obvladali multitasking, se pravi. Župa je bila na šporgetu, pa je bilo treba peril vsa oprati, pa je bilo treba vodo nanositi za kuho, za čiščenje, za... Tako da ženske so bile tudi sigurno fest močne. Ja, sigurno.
Tudi jaz se spomnim, da je recimo, ko smo imeli takle šporga, da je tale ruka takole prstranila, ampak ni bila pa v uri, da to zagotovo bilo časa. Ja. A jaz se pravi, da je bilo na malo manjšmu ognu, pa da se je praktično ja, cel zapore pripravila? Ja, da se je časa kuhal. Zdaj moram reči, seveda, ne, recimo, če je bilo to po zimu, se je ponavad kuhal fižol. Fižol, a ne, tudi če je namočen, se kuha eno uro, pa pa to je zagotovo. Ne, tako da odvisam, ampak. Tako kukar zdaj, recimo jaz, če kukar zelenalno juho, je 25 minut, je skoraj maksimum. No, pač nimam rada razkukane zelenjave in a ne, pa v bistvu lahko daš na šest, ko kukar zelenjave. In res, no, tako da, gledajte, zdaj bom jaz tole, tele žličnike, takole, naredile. Zdaj pa, spomnim se, da sem vam kar gledala, Dineta Vojčiča, ko sem jaz za nabago se oproščam, ampak Vojčiče tole napače zran, pa bi razla skupirila, ker so bili tekmovalci za nabago, da so naredili lepe žličnike. Jer jaz sem doma, sem rekla, ja, kako ne morajo narediti, sem jaz probala. Ja, je do trikrat slabe kukarunco naredil, pa je vse zvrbil. A veste, no? Da sem jaz isto gledal master šefa po televiziji, pa sem rekel, če bo oni lahko to, pa tudi jaz še delati, ko sem se spravil žličnike delati. Bupal sem. Ja, res. Tako da zmeraj se v bistvu kritizira, pa je sam probaš. Ja, to, ja. Je, to je zlata, kako ne rečem, zato, da ta prvo tako narediš. Seveda. Dajte, jaz sem se zdaj navadila. Ta prvo dan žličova voda vročam in pa je tole, recimo, je tole poglejen. A vidite? Tole gre tako, še enkrat dam in zdaj recimo probam takole narediti, da so robovi, a vidite. In zdaj to spustim in tole bo rabil takole še enkrat večji žličnik. Aha, imamo pa majko žličko, ali ja, čajno. Ja, malo, ker je to za zakuho. Če pa vi delate kot, bom rekla, prilogo, a ne, pa naredite stavelko žlico. A vidite, zdaj je tam Bine pokazal, Bine Vojčič je pokazal, da to z dvema žličkama naredi. Jaz ne bom tega delala, ker boste videli, da bojo bili tako lepi, no, ampak recimo. Sem se pa naučila, da zmeraj tako lepo ravna, a vidite, da je gladko, tako ne. In so pa tudi robovi, boste videli, da bojo lepi, no. A vidite, zmeraj tako ravna, tako. A vidite, to je gledko, tako da. Se pravi, iz te mase bo prišlo približno 20 telih žličnikov. Potopiš pa v bistvu samo noter v vodo, ja, pa gre pa dol, sam. Pa gre dol, ja. Pa sam dol, ja. Zmeraj morate tako gledati, da je, recimo, da je rok. Spomnim se, da sem jaz bilo odrasla, ko je bilo veliko rečen, veste kaj je bilo rečen? Če se ne boš učil, boš pa zakuharja. In to se zdaj tokrat spomnim, ki je hvala Bogu ta poklic dobil to pogovor, ja. Sem jaz tako vesela, prvič na podlagi teh programov, ki vi oživljate nazaj življenje, drugič pa tudi s telemi tekmovanji, recimo tudi mlade partene. No? Ja, sem zelo skrivna. Mislim, da je to prav. Sicer tam mladi delajo, bom rekla, tudi so lahko stare sestavine na nov način, meni je to zelo všeč. Tudi jaz včasih probam kaj tako narediti, čeprav moram roko na srce, imam raje klasiko, no, jaz pa ne bi tam še, ne vem, zubra sveta. Je pa zanimivo, koga mladi obvladajo, mislim, kako so tisti, ki so zagnani. Ja. Pa vidite, zmeraj poravnam. Vidite, tako da tole moram poravnam, tako da je lep.
stanja, zato je to treba takoj probati. Se lahko bomo. Se pravi, zdaj bomo dali žličnike noter in bomo pa koliko časa še? Ja, 10 minut. 10 minut skupaj, ja. Da se skuka. Ja. In je stvar odsvrta. Ja, in zdaj tako, ja. Jaz včasih dam še gor, mislim, zdaj je že drobnatka frižena, ne? Drobnatka režem škarja. Se je veliko lep škupaj z nožem. Takrat se pa nekrat je zdaj že tale takotek spomlad. Ja, ker pa ja. Ti jernanovi liste, ki so čist mladi in je to super, ali pa koprivo, no. Ampak če imate koprivo, ali pa trpotek pa manj, morate pa to zelenje dati v juho in še kakšno minuto pore. Ne samo to, kar drobnak. Drobnak date čist na vrh, pa ne pa noč ni treba kuhati. Do čim ono zelenjavo morate pa dati nečko pore na kratrčo. To je, zdaj sem bila govorila o tej zadnji alinoji, kakor vidite v receptu, preden postrežemo, za posip na dokončano juho, svež, drobno narezen drobnjak ali mladi listi topotca in ormana, lahko mladi listi koprive, vse drobno narezeno. In kot dodaja Cirila, če imamo kaj že koprivo, vse razno koprivo, če so še kakšno vprašanje, če imate vi kakšno izkušnjo, kar napišite, lepo povabljeni, lahko se oglasite na mikrofon. Žličnike smo dali not. Še nečka, še ne dva. A ja, jaz bi še tole rekla, no, imate te žličnike, recimo, če jih uporabljate kot prilogo ali pa za sladico, so kuhani, jih pustite v tekočini. Ne je kvar vzeti, ker bojo pol manjši čez 5 minut. Tako da dajte v tekočina, ampak je pa priporočljivo, da to, bom rekla, to kozico date v eno mrzlo vodo. Jaz to dam zmeraj v eno večjo skledo s mrzlo vodo, da se to čim hitreje skladi. In poj, recimo, če delate to, če imate preveč tega, pa date v skrino, lepo, če je v tih predstavcih, ko delate to, v bistvu date, recimo, te žličnike, ko berete ven, jih date takole enega zraven, drugega nečeš zraven in date soledilo v skrino, ne vem, za pol ure. In poj, v bistvu lahko posamezne date v urečko. Tako. In je super to. Kukar krape, ajdove, dajo, ja. Pri nas doma, mami tudi. Ja, ja. No, recimo, klebi še večkrat, je prav Arkova Zvonka, tudi jaz bi prispevala recept za gresove knedlje, ki vedno uspejo in sicer žvrklamo eno jajce, dodamo polovico žlice olja, pomešamo in dodamo 3 zvrhane žlice gresa. Pomešamo in pustimo stati kakaj 10 minut. Na to jih zakuhamo v slano, vrelo vodo in jih kuhamo kakih 20 minut. To je star recept moje mame in mi je še vedno uspel, vse so žličniki rahli. No, super. Hvala. Štukar so 10 minut, ja. Čist menjo še manjka, nekaj minut. Zdaj ni treba to, da vre tako na, bom reka, fest, ampak tako na tri. Ja, na tri, ja. Zdaj, ja sem prav razumel, gospe, pred kameram, gospodično in gospa, ali bomo zdaj nadilen sprehod v kuhinje. Ja, se pravi, zdaj, ali 10 minut, da se nam še pokuha ta naša juhca, žličniki so noter. Smo pa rekli, tako smo vam tudi že obljubili v programu, no, da bo zdaj še naša Špela, pa tudi Cirila, seveda iz spominov iz otroštva, naredil mečkan sprehoda s kamero po naši kuhini, pa se mogoče kje kaj vstavo, na kaj za kaj bilo, na hitrco, pa kaj predlagamo, da začnemo pregled? No, kjer smo, ja. Ja, mogoče Špela, kakšno besedo, pa kakšno
Cirila? Se pravi, šporketi so bili zidani v teh kuhnah, v kasarni govorimo, no pa tudi drugod včasih. Tukaj je bil zračnik, kukar niste okoli tega spos operiram za tako imenovani drug cuk, oziroma pretok zraka. Vi pa pravite, kako se vidi? Šubar. Šubar. To je, to smo rekli pri nas doma, no. To je ja, del domačenja, to je tudi, še zdaj govorijo šubar. Ja, ja. Ne, ali pa preveč. Kotliček obvezan za gretje vode, tako kukar je že Cirila povedala, sem mogla tvoj otroc nanositi vodo. Ja. Se pravi, da pokažete, Cirila, samo ja, tole, ali? Ja, tako. Tole smo mi pucali, s tem vsi dole, takrat je bil sam vsi dole, se ni bil to občistil. Ja, ne, ja. Sto. Ja. In potle se je tukaj noter, ki je bil špor, ki je to rojk sarit, sem navila hladna voda. In potem se, in znam, da bi še mogla funkcionirati, če je voda noter, se je tukaj odprla in je voda pretekla. No, evo. Zdrava, pa pomeva, a ne. Tukaj v teh zidanih šporketih je bila tudi manjša peč za peč kruh, so se pa gospodinje na Star Savo znajdle in so bile dogovorjene, ki je bila tukaj opekarna oziroma cegovanca, kjer so žgali obliko za zidavati plavže, so imele kar urnik in so kar tja upeko nosile nest tedensko, recimo, količino kruha, ker je bilo polno vati, da so pekli kruh kar za cel teden. In ga potem zavijali s krpom. Gnetle so ga v takih mentrgah, to poznate. Zdaj imamo zasedeno, tako da odpirali ne bomo. To je pravzaprav ta miza, ja, kjer je no, miza, mentrga. Se to da, okrog. Plošča se odpre in je noter pač za zamesiti kruh. Recimo, da je bila družina, recimo šest in več članska, oče, mama, otroc, a ne, otrok je bilo kar nekaj prtiš ponavad. Si predstavljate, da je bilo to par kilogramov kruha za zamesec, tako da se spet vrnemo na to, da so bi ženske nekoč pa istmočne. Ja, ja, ja. No, potem so pa kruh zavile svež kruh v krpe in ga spravili v špajzo, a bomo špajzo ja. Videli. Ja, evo, tole je pa špajza. Špajza, pod ključem. Ja, recimo, a ne včasih, ko je bilo kar nekaj pomankanja, včasih je tega kruha izmeraj manjkal. Kruh je bil tist, kar malo priboljšek oziroma ga je vsak dobro bolj, pa ne, samo en košček. In pa če so otroci prosili za še kruha ali pa tist kruh, ki je prišel na mizo in padli nazaj v krpo pa v špajzo oziroma v morajno, je mama rekla, da kruhak spi. No, tako, ja. To smo tudi že, ja, sem slišal. Bo kaj Cirila še dodala? Ja, jaz se spomnim, no, tudi France Voga piše v svoji knjigi, v njegove knjigi Spomini na dolje, da je gospodina zmeraj pekla frišen kruh, še ni ta starega čist zmanjkal, ker če bi ga čist zmanjkal, bi tega spet veliko več pojedel, bi bil frišen, ne? Tako da so šparali na stotih straneh. No? Tako da že frišen ni bil pojedel. Da že frišen ni bil, ko so ga načel, no, na opeko. Tako da res, jaz bom rekla, da takrat se spomnim, ko sem bila jaz otrok, da smo imeli praktično vse, nič nam ni manjkal in če zdaj to predstavim sem, mislim, da smo mi takrat stračnejši. Moram pomagati, ampak tako je moje mišljenje. Jaz bi zdaj mogoče kar nadaljeval, kje je zdaj špila naša sedi, evo. Ja, mislim, zraven švarketa mora biti kolenkišta. Kolenkišta, evo jo. Tudi pri nas smo tako. Kar smo mogli posešti. Zdaj so v bistvu prav moderne kot novi okrasi, pa v bistvu so funkcionalne. Tako, se pravi za drva, ali za polena. Za drva, za polena. Tudi, če govorimo o tem delovskih družinah, so tukaj živele, so pač od fabrike kupovali drva, ne? Aha, aha. Obvezno za oskrbeti. Smo živeli v pasenju. Zdravo je pručka, ali? Zdravo je pručka, seveda, zato da vneski vodo. Ja. Zdaj, gospodine, so imeli kar precej enega dela,
Sosevit. Stajca je bila obvezna. Evo je stajco. Kupalnic seveda niso imeli. Stranišče so bila na Štrbunk, tukaj v kasarni celo Krnobol, ker so bila celo noter in celo na nadstropju. Sta bila po dva notranja stranišča na Štrbunk, torej brez plakovanja. Kot veste, so bila drugače ta stara hiša stranišča v zunaj, kar verjetno po zimi bilo prav prijetno. Ja, ja. No, za tiste za silo, za se umit, so imeli pa takole veliko priročno kopalnico. Tako, z nagorjem, evo. Ja, za tisto osnovno jutranjo higieno. Potem pa v nedeljah smo se pa umivali, je pa mama, so pa nanosili Save ali pa zrak. Sred kuhne so postavili v nek škof vode, pa so šli pa po vrst. Ta prvo se jata umil, pa mama, pa otroci od najmlajšega. Tako da mislim, da bom da malo... ja. Ja. Bil bo čist. A do gradence pridemo? Ja, pridemo. Mogoče bo na tem mestu zdaj do kopalnice še kaj Cirila povedala, oziroma ja. Tle smo zdaj imeli stajco, kolankišto. Kopalam so v navednicah, ja, to je zdaj ta najbolj modern apartma, lahko če imate takole kopalam so tam v sobi oziroma v tegu. Ja. Jaz imam tudi doma in ga res fajn. No, evo, zdaj smo pa pr. Zdaj gremo pa v kredenco, kjer, kjer se je hranil posodje, to so bili taki preprosti talari, to jih vsi poznate, se jih še spomnite, taki fajni, nam vaktni debeli, tako da so še obilni. Kaj, mogoče je bila kakšna bolj nobel šalčka, ki je za kakšno bolj nobel priložnost, ampak v resnici je bilo pa to bolj taka je posuda preprosta. Recimo taka lekorbca, a nekaj dokler v fabrik ni bilo imen, pa kantin, taj se zdržil zelo slavno stanju. Tam se našik za malco. So potle otroci očetom nosili v takavah košarcah oziroma korbcah malco, kakšen ukisan fržal je bil pogosto na meniju. Pa, Tam na gor imamo še mlinček za kavo, ne? Mlinček za kavo, ampak pražali so kavo oziroma kavne nadomestke. Veliko so pil ječmenovo kavo iz ječmena. To bi moralo pa spiti na zaštavljati, ki pa imamo na pravo. Eni so te verjetno spomeni, o čem Špela govori oziroma kaj drži v roki. Se pravi, sem noter so nasul ječmenovo zrne. Ja. In potem jih vprašali na športu in potem to zmelen in skuhali kot kavni nadomestek, kot belo kavo. In to so pil kot kavo, praštanjca za zajtrk in tako naprej. Pa so se pa pojavili ti kavni nadomestki, knajp. Recimo moja stara mama je zmeri rekla knajp, ne glede na to, kakšna kava je bila, je bila proja, je bila divka. In zmeri knajp je zelo bloži tako zelo. No, tako. A na kredenco bomo še kaj tako? Mislim, da jaz lahko... bom jaz sem postavila. Pa z vašo zajemarko, muzejsko. Muzejsko. Evo, super ste kurili. Zvala je, tako je tako bolj za ta male porcije, ja. Da je šifla. Mogoče bi jaz rekla, zdaj ne bi mogla to majhen zelit, ali pa mogla to majhen, bom rekla, vrele vode dati, ne upam pa zdaj dati mrzle, ker bo poj še lečeš čas zavreva, ne. Ja, a vete, bo goste, ja. To se pravi, tlele zdaj manjka, samo še kakšen kos kruha, to je vse. Več spok ne rabimo. Ja, in jo v bistvu res za nejes. Seveda so pa tudi še tele lažje juhe, a ne recimo
če imate radi, ne vem, cvetačo, pa mogoče ko šampur, jaz imam rada cvetačo pa korenje. So cvetačo pa korenje kot koreno tako? Ja, ja, tako da, ja. Zdaj ne bojo, no zdaj ne, no, malo bojo recimo te kolerabe na cemlje, ta zelene je tudi, mi smo doma delali tako je, da smo kolerabe narezali, ne kot juho, ampak bi bila to kukar in presen zele, samo da so bile kolerabe, je odlično, pa pa zabeden zasko. A pa boj presen zele, recimo je tudi ena taka enolončanca, taka. Zdaj samo pomešati, da vidimo vam, koliko je to kaj gosto. Drugače je to kar gosto. Tam te bom stole, a vidite? Ja, ja, kar uranke na mančenca. Drgač pa recimo, lahko tudi se malo zalijete, bi se to čisto želi, a ne, kakor imate pač radino. Kruha pa zraven, mislim, domač krk zraven, da je to več spoh ne rabim. Tako da je to kar orank južno, no. Ni treba, da imate še kaj za šluz. Čeprav mi smo včasih delali še recimo, mislim, ne, če so samo otroci, je pa boh ne, daj. Ampak recimo tako, če so bili možaka, mi še kakšen šmorac zraven, z jaboki. Pa lačink se ne spomnim, da smo jih tako delali, so bili že kakor, da so bili trefine, no, ne vem, baš šmorac. No, ko smo že ravno tukaj, a ne, kaj je še kaj bila delovska prehrana, a ne, recimo mogoče kakšno besedo špela, a ne, prejšen let smo v okviru istega projekta z Violeto Smolejo vrov, tako delali tudi govnač. Ena taka zelo klasika, govnač je bil ponovati s kakšen okosem mesa zdravo, ponovati je bila to špela govedna, oziroma dobila tako vedne pravta. Ja, ponovati so, je bilo to prav vprašal po enem liniju, ki od nedele meso z žuklostov. Tako. Pa so pa kar tak meso z žuče pogret pa govnač jedel, ali pa so naredil pulpete iz tega mesa. Z kovojega mesa. Pa so ga nacufali, pa s suhom kruhom, pa s jajcama. Prvno smo pa rekli, nismo rekli govnač, ampak smo rekli presen zele. Aha, presen zele, ste imeli v bistvu to misli. Tako da so, mislim, različne izraze, ne, tudi kova sekse, recimo, razlikuje, no. Recimo, a je še kaj tega špela, kva smo še omenjali to delovsko prehrano? No, tudi jaz recimo poznam, da če so bile tako kakšne take juhe, molončance, bolj rekla švoh hrana, da se je po eno kakšno momičnoj sladica zdrava nabila, kakor je šmorna, pa ne semicah. No, jaz sem sicer malo mlajša, ampak so bile palačinke oziroma mi smo rekli omlete. Aha, omlete, ja, se smo mi tudi rekli palačinke, nikoli nismo rekli. Tako, pa če se spomnite, a ne, zopet se vračam v lansko leto, ko smo bili pri Violeti Smolejovi, ona je zdravo govnača naredila jabolka v šlafroku, a ne, je odcvrla jabolka, da so bile pač oblečena v tisto palačinkno testo, a ne, jabolka v šlafroku oziroma, ko smo še rekli, pocvrta pač jabolka. Cvrta jabolka, ali pa jabolka v srajčki. Tako. A ne, hočem povedati to, da se navezati na špelo, ona je na močnejš sledica zraven, zravenega, lahkega, glavnega obroka, a ne, brez mesnega. A je pa še kaj taga, mogoče kakšen spomin še Cirila? Ja, mi smo bili kar tudi šnite naredili, no. Jaz sem zajem čusili razmerke, vso v ta lepovno zrnat kruh, je bil z trgovine drugač, ampak so mišnite odlične. Nekaj sem še pa to povedati, no, če ni komentarjev. A smo še kaj tako dajo špila v meni, kva smo še imeli? Ajmoht. Ajmoht, recimo, tudi kot primer delavske prehrane, ja. Se jedu s žganci ali pa bolj z vasr špacelni, ne. Zdravi vodni žličniki. No, recimo to bi prišlo na misel, ja. Se nekaj že špela omenjala, korpco, košarco, kaj pa so kaj v fabriko za malico nesel, ljudje, mislim, kaj so, kaj je bila še fabrika, ampak pa se kaj recimo, kisem pržov so omenjala. Ja, ta kisem pržov se uvedno se omenja, ta kisem pržov, to je v bistvu fižol v zrnu, fižolova solata, tako. Zmam čebule. Po v kantinah se še zmeraj to stregalo recimo s pol klobase, takrat je bilo že bolj tako, recimo, da je fabrčan vsekih mogo bolj jesti, drugačni standardi so že bili pa tako. Drugače so pa zelo preprost jedel, kakšne, ne vem, tiste žgance, ki so ostajali, so jedel od večerje za fruška, kot fruška za južno.
Ono, pa, ja, oče recimo tudi v kuhan, v kulinize so bili štokarli, a ne, se pravi stojali brez naslonala, ali tak je pa del in pa stol normalno. Ne. Tako, tako. Jaz recimo trenutno sedim na štokarlu, zato ga nismo mogli posneti. Je tudi del kuhne takele, nepogrešljiv, ne se mi zdi. No, štokarle smo po navadi uporabljali, mi če smo ga okrog obrnili, ki je mama štrene dajala gor v mnenje, ne da je volno pojo kropče čezvila. No, ja, ja. Tudi to jasno že slišal. Ja. V redu. No, več, ko smo se dotaknili delavske prehrane, jaz bom za zaključek še to povedal, no, smo prišli do konca. Z delavnicami bomo seveda nadaljevali, no, zdaj tole je bila aprilska. Ravno danes sem bil na vezi z predsednico Društva ženskih zdržele občine Radovljica in bomo v mesecu maju, 20. maja, bomo delali gluhe in drobnjakove štrukle. Bo delala gospa Polona Fister Toplišek iz Mišač, sreda 26. maj pa Ajmoht, danes smo ga že tudi omenjali, tudi del delovske prehrane, ga bo pa kuhala Silva Potočnik Skavarjeva iz Brezij. Tako da to sta zdaj naslednji dve delavnici. Za zaključek bi se res zelo, zelo lepo zahvalil tako naši Cerili, res hvala in kot tudi kolegici Špeli iz muzeja. No, Špela, če imaš mogoče v imenu muzeja kakšne zaključne besede in tudi ja, pa Cerila še. Z veselom bi vas vse povabila, zdaj so bile razmere take, da so bili muzeji malo odprti, malo zaprti in ravno tale naša kasarna je bila večino časa zdaj zaprta, zdaj med prazniki, se pravi med 28. in 30. majem, pa vabljam in si pa lahko tole našo kuhno še uživo gledate, ampak enolončnice vam pa ne znam. Žal, ja. Še enkrat hvala, mogoče Cerila še kakšne zaključne ja. Misli. Misli, ja, jaz bi rekla, da je fajn, če ima človek veselje do kuhe in da želim vsem, ki so danes tudi spremljali, da je kaj dobrega rata. Jaz verjamem, da znajo marsikaj izkuhati boljšo, kot jaz pa želim in da jim zelenava tudi dobro zraste, da bi lahko delali vse sorte enolončnice. No, tako zdaj tudi ta čas, ne, ko bomo na našo kvartovak. Tako da še enkrat no, res hvala obema, tudi v imenu Razvojne agencije Zgornje Gorenjske. Kot rečeno, na mailu smo na vezi, na mail vam pošljem tudi Cerilin recept za enolončnico. Tudi video posnetek delavnice bo dostopen, no, zadnjič smo, je bila prva delavnica z Olivico, smo delali prato gorenjsko, mi je toliko pojratil, da mi je celo uspel na YouTube dati, tole upam, da mi bo tudi uspel, no. Skratka, posnetek bo, video posnetek bo dostopen, tudi na Facebooku, tako da še enkrat hvala tudi za vašo udeležbo, za vaše komentarje in vas lepo pozdravljam in želim lep večer še naprej. Srečno, nasvidenje.